sam. Ne toliko zraneni. Lep pozdrav sem skupaj. Dobar dan sem skupaj. Bo. Spis referendumov o zakonih, o ukrepu za krepitev stabilnosti bank in zakonu o slovenskem državnem holdingu. Oba referenduma. Zakonodajnih referendumov. Je bila vložena referendumska pobuda. Oba referenduma, ki so škodljiva za državo, predvsem pa za državljane. Obe zahtevi za razpis referenduma. Referendumsko zahtevo državnega sveta. Zavezo, da ne bom škodil referendumu. Razpis referenduma za zakon o sanaciji bank. Podpiše referendumsko zahtevo. O tako pomembnih zakonih na referendumih. Zahtevo za razpis referenduma o zakonu o slovenskem državnem holdingu. Vložili pobudo za zbiranje podpisov za referendum. Da ne podpre referenduma. Ali se razpis referenduma uvrsti na sejo državnega zbora ali ne. Pobudo za zbiranje podpisov in referendum. Od 3200 zbranih podpisov za referendum. Ali bomo referendum imeli ali ga ne bomo imeli. Bodo podprli spremembo referendumske zakonodaje oziroma ureditve v ustavi. Imeli smo v tem času 20 referendumov, da ne ponavljam, da je pri 14 aktivno sodelovala SDS. Določba zakona o referendumu ljudski inicijativi. Ne bodo nikoli vlagali referendumov z podpisi 30 poslancev ali jih podpirali. Bi oni šli v referendum, ne, da pa ne morejo zbrati dosti glasov brez razpisa referenduma o sanaciji bank ne uvrstim na dnevni red. O vlaganju poslanskih podpisov za zahtevo za referendum. So se odločili, da podpišejo zahtevo za oba referenduma. Ko gre za tako težke in tako pomembne zadeve, kot je nek usodni referendum za državo. So zahtevali zbiranje podpisov za referendum o slovenskem državnem holdingu. Kajti referendumi niso v našem programu, da bi jih sprožali. Razpisa referenduma za zakon o sanaciji bank ne bo na dnevnem redu seje državnega zbora. So bili vloženi ti podpisi, pravi in skopirani, za zahtevo za referendum. Gospodu Mehu, in to smatram, da je saj en del SD-ja zraven pri tem referendumu. Torej v torek bo izredna seja, kjer se bo v teh referendumskih zadevah odločeno. Da oni pa zagotovo ne bodo vlagali zahtev za referendum s poslanskimi podpisi. Končno odločitev o tem, da gremo v referendum, je pada malo po 23. uri. Ne bo razpisa referenduma o sanaciji bank. Ne bodo vlagali referendumov, ne, še posebej ne poslanskih. Vpije na vas glas, da sta referenduma nepotrebna. Razpis za, torej, referenduma o zakonu o slovenskem državnem holdingu. Bo šla za zahtevo glede referenduma o zakonu o slovenskem državnem holdingu na ustavno sodišče. Če bi ta dva referenduma bila sprejeta v tako, oziroma ta dva zakona sprejeta v tako kratkem času. Če bo podan predlog za presojo ustavnosti te referendumske zahteve. Kar se tiče zahteve za referendum o stabilnosti bančnega sistema, je stvar pa se, nima smisla več zgubljati besed. Da bi državljanke državljani potrdili oba zakona na referendumu, da bi preprosto rekli, imamo polna pooblastila. Referendum ne bo razpisan, dokler se ustavno sodišče o tem ne opredeli. Ne zna niti vložiti formalno, pravno, korektno zahteve za referendum. Da sem proti referendumu, tokrat zgubi prednost pred tem, kar je pomembno. Pomeni, da v torek torej sprejmem ali razpišemo referendum. Ko se bo najprej referendumska kampanja združila s predsedniškimi volitvami. Podprl oba referenduma, tudi soglašal s tem. Ali sprejmemo zahtevo za presojo ustavnosti tega referenduma. To je razlog za zaskrbljenost, ne toliko zaradi teh dveh referendumskih zahtev. Pravočasno zahtevo za sklic obeh referendumov. Ustavno sodišče ima potem 30 dni časa po zakonu o referendumu in ljudski iniciativi. Glede zakona o stabilnosti bančnega sistema, pač referenduma ne bo in bo drug teden uveljavljen. Bo soglašal s tem in razpisal referenduma. V 7 dneh razpiše referendum. Jaz sem proti referendumu. Bi bil ta referendum nekje v januarju, ne? Zakonih in referendumih
če bi odločilo, da referendum ni protiustaven. Nikjer nismo sodelovali aktivno, da bi spodbujali referendume. Na državni zbor 7 dni časa, da razpiše referendum. Trdim do prevare, tisti, ki so dali podpise za referendum. Se razpiše referendum, kar pravim najverjetneje pomeni nekje v januarju v mesecu. Še eno od elementov, na podlagi katerega smo se začeli odločati ja ali ne referendum. Ne. Preprečila referendumsko blokado. Eventualni paci obe zakon na referendum, da bojo... Jaz mislim, da je ključno ta trenutek, da se zahteva tudi za drugi referendum umakne. In tako se tudi naprej nadaljuje. Hvala lepa. Še kdo? Ni več. Hvala. Srečno. Sedemo. Še kako vprašanje? Hvala lepa. Hvala.